moderni galeriji, v spodnjih prostorih moderne galerije pravzaprav, pod, v ciklusu razstav iz ateljeja predstavljam pet risb, štiri skulpture in tudi pet fotografij. Zdaj, časovni razpon teh del je zelo velik, obširen, bi lahko rekel, celo 35 let, ne? Tako da prve stvari so nastale leta 80 na Kreti. To so nekakšni land art projekti, ki sem jih delal takrat med počitnicami. Ostalo so pa zadnje stvari in nekako, ker je naslov te razstave iz ateljeja, sem jih skušal povezati v neko celoto. Ne. Zato sem jim dal tudi ime Nesos. Ne. Ni pa to neka, ko bi rekel, dnevna politična povezanost z trenutnimi dogodki, ki se dogajajo v Grčiji ali na jugu Balkana. Ne. Bolj gre tle za dve stvari, ki so mogoče bolj umetnostno-zgodovinske oziroma antropološke, če lahko temu rečem. Ne. Po en stran v teh risbah skušam nekako se navezati na, in v skulpturah na dva termina. Ne. To se pravi, eno je to anadiomensko, stalno nekako prihajanje in odhajanje. Ne. Se pravi, to, kar tudi dobro ponazarja morje, ne, oziroma valovanje morja, se pravi, stalno v nekem, stalno valovanje, ne, v nekem času, ne, kot sem rekel, prihajanje in odhajanje. Ne. Drugo je pa ta tudi grški izraz akeropoetske podobe, ki jih delamo v zadnjem času. Ne. To pa pomeni, da so to podobe, ki niso nastale z roko. Ne. Se pravi, da so nastale v procesu nekega odtiskovanja ali delanja, direktnega delanja z materialom, ki sam nekako formira te forme, ne? Ne pa, da jih jaz ustvarjam z roko. Ne? Zadnje, oziroma skozi celo obdobje mojega delovanja uporabljam vosek. Ne? Vosek je material par excellence za kiparja. Ne? Uporablja se, je predhodna faza odlivanja v bron. Ne? Sam sem ga pa skušal zdaj ohraniti tazga, kot je. Ne? Sicer so te stvari zelo krhke, zelo občutljive. Ne? Treba jih je bilo zelo, kako bi rekel, zavarovati v te škatle, pleksi škatljene. Vendar se mi zdi, če ga ohranim tazga, kot je, da ga ne prenašam v drug material, še bolj ohranim svojo prvobitno to, ti tela svoje lastnosti. Ne? Te štiri skulpture, ki jih vidite, ki so odlite v bronu, pa niso, mislim, tako nadaleč gledajo mogoče kot kamni, ne, kot neke kamenine, neke vulkanski, ne vem, ostanki nekih izbruhov, vendar so to kosi voska, ne, ki sem jih odlil v bron. Ne. So pač odkruški oziroma ostanki večjih skulptur, ki jih trenutno delam v ateljeju in ker jih moram potem nekako, če ne uspejo, ne, če mi ne, jih moram uničiti in potem jih razbijem v te kose. Ne. Ta tekstura aparata pri tej, pač pri udarcu s kladivom, ne, ko vosek poče. Ne. Ko začnem delati, se izogibam temu, da bi začel z zgodbo, ne? Da bi od zgodbe šel proti materialu. Ne? Pri meni je večkrat ravno obratna pot, da gremo od materiala proti zgodbi. Ne? Tako da
v bistvu sem te risbe kar nekako začel delati. Ne. Ni bilo neke vnaprejšnje scenarija, poti proti tem izdelkom. Ne. Ampak kar naenkrat se je to pač povezalo, ustvarjalo se tudi ta, pač, te skulpture, ki so tudi nekakšni taki odkruški teh večjih voščenih skulptur in te fotografije. Pa seveda še ta napis, no, ki sicer povezuje celo razstavo. Ne. To se pravi, gre za stavek iz apokalipse, ne. Se pravi, vsi otoki so se razbežali in gora ni bilo več najti. Ne. Tako da to je neka taka tema, ki sicer, kot pravim, sicer mogoče opisuje trenutno, ne, dogajanje ali pa trenutne dogodke, ne, ali pa dogodke, ki nas mogoče čakajo, ne, upajmo, da ne. Ne. Če govorite o nekih proporcijah oziroma o nekem skrivnih razmerjih, ki podobo držijo gor, seveda, to pri meni so vsa dela resnično v zlatem rezu, ne, se pravi, po tem Fibonačevem številu, ne, višina proti širini pa proti dolžini. Ne, in, Dišan bi temu rekel, v francoščini se namreč reče section d'or, ne, se pravi zlata sekcija, ne, Dišan bi pa temu rekel sex et en d'or, ne, se pravi erotika tam spi, ne. Bi naredil ta obrat, ne, to besedno igro, ne, in pri meni je tudi pač velik tega, ne, se pravi tudi velik neke, boče, dotikov, ki jih ni, ne, kot sem rekel, roka je izključena iz tega procesa, ampak je pa mogoče ta res ta koža ali ta opna, ta želja po dotiku pa seveda obstaja. No, če smo govorili malo o času, ne, kot vidite, leto 80 je začetek moje, v bistvu lahko rečem, profesionalne karijere, ker eno leto prej sem imel leta 79 v Škucu prvo samostojno razstavo. To je leto 80 in leta 81 grem pa naprej šolat v New York in kasneje v Paris in tako. Tako da zdaj pa je leto 2016, ne, in nekako ta karijera se čas zaključuje, tudi ta krog se zaključuje. Ne, in, zato mi je bilo zelo nekako važno, da pokažem te zapise, ne, te bežne zapise v pesku, ki so nastale pač na Kreti.